Dober dan, Slovenija, in lep pozdrav iz nogometnega igrišča sredi Sešelov. Ni to glavni stadion, ampak pač še eno izmed igrišč, v katerem vadijo pač različni klubi. In ja, imamo umetno travo, kar je super. Je pa ful vroča, no? Tako da ta podlaga je ful vroča in ful čutiš, ko pripekate, v bistvu ful pečejo pod plati. Tako da ja, no, eno stvar bi vas rada vprašala, oziroma kaj vi mislite o tem, kar se mi je danes zgodilo. Se bom malo usedla. V glavnem, nič kaj posebnega se ni tako zgodilo, nekaj ful drastične, ampak imam zelo zanimivo izkušnjo. Da se namestim. V glavnem, čisto malo da ozadje povem. 2004 sem bila jaz na Šrilanki, pač potovala backpack varianto in sem šla mimo enega berača, brezdomca, kakorkoli. Imela sem pač flašo vode v roki in ta brezdomec me je vprašal za vodo in sem šla mimo njega. In takoj sem čutila, da sem naredila napako, da ni bilo to prav, ker je bila voda in bi mu lahko tisto flašo dala in pustila, ampak v moji glavi je bilo tako, ja, bom dala požirk vode in pa bom flašo vzela in bom jaz pila z te flaše in ne, to pa ni šlo, ne. In pa sem se itak spomnila, ja, itak bi mu lahko flašo pustila, ne. Tako da, pa me je ful vest pekla in sem si obljubila, da nikoli v življenju ne bom tega več naredila. Če me bo kdo prosil od beračev, kakorkoli, za vodo, za hrano, mu bom vedno dala. No in to se mi je zgodilo danes. Mi imamo kar dost, ne dost, ampak imamo tudi neki narkomanov, ki so drugarašev, ki redno prosijo za denar. Sploh od turistov, tako da jaz pristaš tega glih nisem, da bi denar dajala okoli. Tako da, če me prosijo za denar, vem, da ta denar dejansko gre za drogo in tega ne podpiram. Sploh od mladih, ki dejansko lahko delajo in ne rabijo beračiti, ne. Tako da, se ne morem imeti špeglo dol, moram imeti gor. No, v glavnem, danes, ko sem šla pa v trgovino, je bil pred trgovino saj ne vem, koliko je bil star, v glavnem, ali je bil že siv, rečemo tam okoli 40-letni moški. In sem šla mimo njega in mi je pač rekel, joj, gospa, jaz sem pa že in jaz bi malo vode. In sem šla mimo, sem rekla, okej, mi je takoj kliknila in sem rekla, imam samo kokosovo vodo, bo v redu. Je rekel, ja, super, bo v redu. Okej. In sem šla mimo. In sem šla v avto, oddala pač fasungo v avto in sem rekla, veš kaj, če me je prosil za vodo, pol mora biti tudi lačen, ne. No in sem šla nazaj do njega in sem ga vprašala, če je lačen, ne. Je rekel, ja, ful sem lačen, kaj bi lahko nekaj dobil za jesti, kaj pa bi, ne. Je rekel, vse, kaj boš kruh? Je rekel, ja, pa tiste jagodne kekse bi. Vse, kaj, okej. Je rekel, joj, lahko grem s tabo, vse, kaj v redu, no, pojdi z mano v trgovino, pa si lahko zbereš. No in v glavnem pa si je zbral tiste jagodne kekse, me vprašal, če še lahko dobi jagodni jogurt. Sem rekla, ja, seveda, ni problema. Si je vzel tisti jagodni jogurt, vse, kaj boš kruh še zraven. Je rekel, jo, bi kruh. Sem rekla, no, pejt si zbrat še kruh. No, pa si je pa še nek jagodni sokec vzel. V glavnem vse skupaj za 10 evrov. Nič to ni vredno, mislim, za meni je to okej, ne. Ampak problem je bil v tem, ker se je pol razpizdil lastnik trgovine in je rekel, da morajo on izginiti ven z trgovine, da to skozi dela in da skozi berači in vlači ljudi noter, da mu kupujejo hrano. In jaz sem mu lepo razložila, to je bil moj namen, to je moj denar, dejansko jaz sem mu kupila in jaz sem ga vprašala in to ni nič narobe s tem. Tako da pač on je šel ven, seveda sem rekla, nič batlej, jaz sem vam plačala, vse okej. Rekel, ja, ne gre se za to, gre se za to, da zbere sam najdražje stvari. Sem rekla, v redu je, ni problema, 10 evrov sploh ni velik denar. Jaz sem dobro situirana, tako da mi ni problema, no. Ampak dala sem mu pa iz srca in se mi zdi to ful bolj pomembno, kot pa karkoli drugega. No in glavnem pol je stopil v mi trgovine in gospod se mi ful zahvali,
se mi je ful lepo zahvalil, blagoslovil, pač God bless you in tako naprej, in se je God bless you back. In sem odšla z mirno vestjo in z, ne vem, z nekakšno hvaležnostjo v srcu, da lahko nekomu pomagam, ki je mogoče lačen. Tako da mislim, da sem naredila dobro delo, zdaj pa ne vem, kakšno mnenje imate vi o tem. Jaz sem si sama vse obljubila, da če me kdo prosi za denar, tega ne dam, rade volje pa nekomu kupim vodo in seveda kruh ali kakorkoli, ne bom pa, če me bo pa kjer vprašal, če mu kupim cigarete ali pa alkohol, tega pa ne bom kupovala. Tako da osnovne potrebščine je v redu, kakršnekoli razloge imajo oni v zadnji, tega se mene ne tičejo. Ti razlogi se mene ne tičejo, ampak če jaz dam iz svojega srca, se mi zdi, da to je bolj pomembno, kot pa karkoli drugega. No. Tako da moja vest je čista, upam, da se bo posladkal svojim jagodnim jogurtom in jagodnimi piškotki in kruhom danes zvečer. Mu želim lep, miren popoldan in večer, tako da ne vem, zakaj se je lastnik tukaj pizdu, tudi če v bistvu pač 5 ljudem na dan to reče, ja, itak samo pač 5 ljudi mu je kupil, ne, pa verjetno targetira tudi turiste, ker domačini tako poznajo ga verjetno ali pa vejo, zakaj se gre. Ampak fora je v tem, da to se nas ne tiče, ne. Kar je v ozadju, kaj on naredi s to hrano, to se več tebe ne tiče. Če ti daš svojega srca in kupiš, in to je to od tistega trenutka do naslednjega trenutka samo tvoja stvar, vse, kar je pa dalje, pa seveda ni tvoja stvar, tako da ne vem, povejte, če imate vi mogoče podobno izkušnjo, če ste kdaj na potovanjih tudi na tak način kupili komu in kak je v Sloveniji ta situacija. Vem, da v Sloveniji tudi imamo dokaj veliko beračev, ampak kar se tiče, rečemo, vode in kruha, tega ne bom nikomur odrekla, ker nikoli ne veš, v kakšni situaciji se boš pa ti nekoč znašel. Imela sem pa podobno situacijo tudi v Nepalu, kjer so me otroci prosili, če lahko nekaj kupim za njih. Sem rekla, v redu, pojdi zraven v trgovino in a boš čokolado? Rekel, ne. Sem rekla, kaj pa boš? A boš kakšne bombone? Rekel, ne. Sem rekla, no kaj pa boš pol? Rekel, kaj lahko vzamem mleko v prahu. Jo, seveda, lahko, ne, in je pol je kupil, ne vem, 3 pakete mleka v prahu in šel domov in nahranil svoje bratce in sestrice. No. Tako da, to je tudi ena izmed takšnih izkušenj, ki sem jih imela. No. Tako da ja, se mi zdi, da je ful lepo, da naredimo dobro delo čim večkrat in to je ful pomembno. Tako da ja. In zdaj igrajo tekmo. Evo, naš trener že ve, trenira tudi v našem fitnessu in je član Herbalife-a. Pazi ti to. Bravo! Bravo, Najl! Dober dan. Danes je tak dan, ko se urejajo papiri. Mogla sem jih plačati davek na dobiček, ki je pri nas 1,5% od vsega tega, kar zaslužimo v enem letu, in ga moram pač seveda to poročilo moramo dati do 31. marca. Tako da to smo zrihtali. Zdaj grem pa na imigracije spet, ker so naredili napako na moji ID kartici in so napisali, da sem iz Slovaške namesto iz Slovenije. Tako da grem to urediti in pa moram iti še na zavarovalnico, da si uredim zavarovanje, nezgodno zavarovanje za sebe in za Lijo tam. Lijo je tak in tak zavarovan tu, ker je Sejšelc in v glavnem pač pri nas imamo vsa zavarovanja, v bistvu sploh nimamo zavarovanj za domačine, ni zavarovanj,
ker so tako in tako avtomatsko, v bistvu je njihovo zdravstvo zastonj. Javno zdravstvo, ja, je zastonj. Če pa hočeš kaj več, ti te greš privatnemu zdravniku. Ampak jaz pač nimam nikjer nobenega zavarovanja, niti v Sloveniji več, ker nisem davčni rezident. Tako da pa tudi zavarovanje odpade in rabim vsaj neko zavarovanje, no. Tako da zdaj to nezgodno je okej. Mislim pa, da bom šla tudi na mednarodno zavarovanje, tako da če ima kjer kako idejo ali pa če pozna dobro mednarodno zavarovanje, naj mi javi, ker ne vem, kjer ga naj izberem. Tako parkirala sem danes v parkirni hiši in bom pač šla malo peške čez Viktorijo, malo korake nabiram in si pa lahko malo pogledate, kako izgleda mestni vrvež. Ni še čista gužva, ura je 20:11, bo pa tam okoli 12. ura. 12 do 1 imajo Sešelci kosilo in takrat je v bistvu še večja gneča, tako da moram izkoristiti ta cajt, ko so pač ljudje v službah in je v bistvu vse lažje, no, urediti na nek način. Ampak, ne vem, ponavadi so tudi na imigracijah. Na imigracijah so tudi pa nekaj dosti dolga vrsta za čakati, ampak glede na to, da moram sam prijaviti napako, upam, da me bojo spustili, no. Malo prej, ali pa na nek drug oddelek daljno, tako da let's hope. Zdaj sem tle v glavnem krožnem križišču, tako da ja. V glavnem še to bi rada poudarila, ko smo že glih tle v mestu, da je Viktorija v bistvu ful čisto mesto. Res nikjer ne boš videl nobenih smeti, vedno imamo ful koše za smeti, vse povsod, pa ljudje se mi zdi, da so tudi dokaj uvidevni, kar se tega tiče, tako da ne smetijo glih povsodno. Tako da ja, je v bistvu zelo čisto mesto, no. Tako da ja. Pa hiter, moram pa gledati v nasprotno smer, ko grem čez cesto, ampak me še vedno matra. Evo, zdaj sem tle pri Immigration Department. Moj najljubši oddelek. Ne. Kar anksioznost dobim, ko se bližam tej stavbi, zaradi pač večjih razlogov. Ampak dober je. Treba urediti, kar se mora. Evo, zavarovani smo. To je v bistvu nezgodno zavarovanje, za mene pa zalivta. Tako da pač imam kakšno nesrečo. Ali pa če si zlomim kaj, oziroma to je to. Če pa zbolim, pa ni krito. Tako da tisto upam, da ne bomo zboleli. Tako da danes je šlo vse kot po maslu, tudi na imigracijah je v bistvu zelo hitro vse rešeno. Tako da zdaj pa grem domov. In ja, lačna sem, ker še nisem nič jedla danes, napaka, ampak ne vem, če sem vas zdaj pelala sploh v mesto. No, to je pa center Viktorije, to je ta znani Big Ben. Mini Big Ben. In ja. Zdaj tale lepi znakec. Seychelles. Evo. Tule imamo pošto mi. Tamle so banke. Glavnem pač. Torej bil včasih muzej. Zdaj pa ne vem točno kaj je. Ampak ja. Gremo čez. Tukaj zdaj hodim po nekih bližnicah, pa mi ni treba iti ob glavni cesti. Zdaj ne vem, če bom prav šla.
Včasih je tle tako malo, ne, malo se lahko zavoziš, zahodiš. Kam ne zdaj grem, levo ali desno? Kaj ima tu? Jaz sem tako rekla, v bistvu dokaj čisto in pa varno. Mislim, da ni nobenega problema se sprehajati takole po mestu. Čisto ok. Mislim, da moram zdaj tule iti desno, pa pol tam čez eno bližnjico do avta. So neke kantince. In pa gremo zdaj tu levo. In pol desno. In pol tam čez nekam do hiše, parkirne hiše. Jaz pravim, da se je vedno fajn tako da malo sprehajati. Tako pa vsaj kaj odkriješ, kaj novega vidiš. Z avtom je res tako ful včasih težko iti. Tudi jaz sem tudi rekla enkrat, da imam željo prehoditi Mahe otok, ker ko prehodiš, pa marsikaj odkriješ. Kakšne skrite plaže, skrite kotičke, ko z avtom je pol včasih res težko. Ampak, ne vem, če se mi bo to kdaj uresničilo, ampak treba je sam iti v to. Zdaj sem pri banki in zdaj se moram spomniti. Ok, že vem. Sem se mogla spomniti, kam, odkot sem prišla prej. Ja. Ni tako hodovno, malo sprehoda, malo sončka dobiti. Evo. Vroče pa je, pa 1:12. Dan sem kar hitro uredila, vse moram res pohvaliti današnje oficirje. So bili kar pridni. Včasih to traja. Danes pa vse v 1 uri 3 stvari. Ni slabo. Evo ga. Moj avto. Danes sem hotela parkirati v hiši z razloga, ker je odzunaj tako vroče. Zdaj pa moramo plačati to parkirno hišo. Vse je isto tako pri nas, tako da imamo kar dokaj posodobljen sistem. Sam pa ne vem točno, koliko je. V glavnem rabila sem 1,5 ure. Ja, točno, tako da hitro gremo ven. A veš tisto, ko priješ domov, pa te čaka pol čokolešnik iz Slovenije, bar, kafe, kava in pa njavi snekeci. No, to zadnji pa ne, to ne paše zdaj sem. Ja, no, ko smo pa že glih tle, je pa to kokos in jagoda, Valentinova izdaja, taka maka ruma. Tudi ful dober rum. Pa to je iz Sejšelov. Tako da najlepša hvala za darilo. Tako da, draga Anja, najlepša hvala za to slovensko darilo. Imam zelo mali snack pred kosilom, še moram skuhati. Ampak ja, čokolino, čokolešnik za velike in male otroke. To so tiste sladke dobrote iz Slovenije, pa seveda bar kafe.
si je zaželel jagodni milkshake boba, ker Gezatijan ga vedno pelje sem. Tako da sploh nisem vedela, da to obstaja, zdaj gor, poluškan. Ne vem pa, če imajo kaj veganskega za mene, ampak bom vprašala. Smo pa v STC mi rečemo, centru, shopping centru, to je zgor imaš kao mini restauracijo, pa tale, boba. Yeah? Okay. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. See you. You see? Wanna taste? No, to je pa naš supermarket. Največji tle na Sejšelih oziroma na Mahe otoku. Tako da ja. Je dobro? Je dobro? Takle mi treniramo. Mamica in hčerka. Eight? Is this 10? 20. What? Good job. I'm going. Whee! Good job. Yeah. Or you have me online? Tropska nevihta. Ful piha, kar je čudno za marec, ampak je fajn. Malo hladitve. Fajn bo spat. No, in nam je zmanjkalo elektrike. Oblačno in ko dežuje, imam poplavo. Tako pač je. Smo mogli prižgati svečke, ker je že urnik tema. Nič se ne vidi. Dobro, da imam svečke. To dišeče.
Dober večer, Slovenija. Zdaj pa mi dva gremo na otroške, kje si? Na otroške karaoke in ja, sobota zvečer je in imajo tam pri Kalinosu imajo organizirane karaoke za otroke in smo rekli, zakaj pa ne. Sama sva in ja, ga pelem malo, da vidim, kako se bo mali odrezal. Upam, da boste uživali. I don't know, vidi. Okay. You may be thinking, what's a Kinkajou doing playing music in Cuba? Don't you like usually live in the rainforest? Maybe. Hello. Ah, there you go. Am I running out of time? Am I running out of time? And bones don't understand. The name is Gary, she's 10, she's in the sky, full of stars. I think I saw you. You feel so tired that you can't sleep, stuck in reverse. Lights will guide you home. Your prophecy is red. He told me that the life of my dreams will be promised to someday be mine. He told me that my power will grow like a grapes that dry on the vine. Audrey Mariano Sobbis, he told me that the man of my dreams, well, he's just out of this. He chose one other. Is that